Dobrodošli na pesniškem večeru ob novi izdaji Balantičeve zbirke Muževna sem steblika. Zbirka je izšla pri založbi Družina ob stoletnici pesnikovega rojstva. Umiram. Dež pomladni umetež vonjav po noči je oplaknil okna. Zdaj jih sonce liže. Pripeli gnezda ptiči na muževnih vej so križe. Prepoln življenja je brstiček se razklav. Trobentice zbudile v noč zaklete so junake, to srca so. Te plodne kepe, kjer požene vse, kar kdaj iz stvarnikovih se dlani ospe. Zdaj upletajo kraljična mu lase sončne trake. Umiram. Jaz umiram. Dan, ki piče z rob, bogat je svet. Ne briga ga za skledico srebrno zdrobijo. Sonce je proseno zrno. Na ustnicah je duša, kot na strehi ždi golob. Umiram. O, tam v gozdu se nekje šopiri šoja. Nekje tam potok peti je začel. Tam na kožuhu trate rad bi obsedel. Nad mano svetil bi dišeči grostne gnoja. Strmel bi dolgo, dolgo, ko bi ležal znak. Okrasil čelo z vencem bi zaspanca. Položil glavo bi na roke kot na hrbet janca. In tovor grehov, oh, kako bi bil lahak. Samo sperele žarke rok pred sabo razprostiram. Nič drugega več nimam. In v jaslih dni zaklajo radostnim ovcam travica zeleni. Travica zeleni. In jaz umiram. Jaz umiram. Sedaj je zadnji sinni čas pred zimo. Utihnili jesenski so nalivi. Za listja smrt sta srci občutljivi. Dekle, saj čutiš, da ne bo šla mimo? Med cesnovih vršičev mi naberi, pobožaj z njimi senčnate obrvi. In preden se dotaknejo jih črvi, s poljubi mirnimi mi jih izperi. Brez solz, ko veter gnili sato maje, neznaten bom odpadal v prazen kot, le bolj bom zastrmel pričakovaje. Nikar mi z vekami ne skri svetlobe, naj vidim, da je lahna smrt povsod, naj čutim padanje noči med grobe. Že davno je zorenje izšumelo iz venca naših gmajn in uročih lok. Nebo je kakor brajda se razpelo nad naše zemlje težki zreli krok. Zvetrovi ptiči so od nas odpluli, se bolj boli me njihov daljni val.
Ljudje jesenske ogne so razsuli, žerjavica medli v praznoti tal. Nimam duše več. Telo so divje rože mi preklile, ko po hodu zmagoslavnem so po zemlji se razlile. Nič več moja kri ni slana in prhnim kot mrtva stebla. Zdaj samo še v dano čakam, kdaj pomlad me bo razgrebla. Bogat sem, kakor tihi glas piščali. Srce cedi se divjih panjev strt. Moj zlati dan široko je odprt, na gmajni so pastiri zaplesali. Otroški uriski so želje mi dali, da z žametno prstjo bi bil zastrt, da kmalu bi poljubil zrelo smrt, da bi v rokah cvetovi mi razpali. Nič več razpadanja se ne bojim, čeprav mi všeč to čakanje je bežno, ko čutim, da v globinah že zorim. In da okrasil bi prezveste splave, ki pluli bodo čez vodo brezbežno, trohneče vence sem si strgal z glave. Trohneče vence sem si strgal z glave. Ostanki preperelih rož v laseh so znamanje, da moram vrste teh, ki kmalu jih zdrobijo, keper jave. Toda zakaj kraljevske mi oprave ponuja pred menoj plesoči greh? Zakaj na ustnicah, kot ti na smeh, če zapuščene noge so majave? Za manj brsti v oblakih kri, za manj ne vidim nič. Oči so izgorele in pred se mečem roke smrtno bele. Strah pomodrel je, kakor cvet plavice. Na vrata grobnice tiščim nosnice. Poslednjih smrtnih vonjev sem pijan. Oblaki diše kot ciklamni, bori neba so temni zaliv. V njih potopljeni kot kamni so ptiči, tiho padajo v sen. Ne najdem domov in poln sem medu, kakor žametna drobna čebela. Rumene so roke od prahu, nazaj ga bom stresel med rože. Thank you.
Pranketu. Francetu. Domotožje težko ti na prsih čepi. Korak ti svetlo odločnost spodbuja. Ko misli britkostne pisalo prebuja, besede prepolne so strastne slasti. Oglušujoče so teme ti vajene oči, slepečo tišino pozdravljajo ušesa, duše hrepenenja k zari nič ne upeha, srce v zaupanju se križu izroči. V brstu nežnem čutiš sled razkroja in od cvetju še pred sadom iščeš seme. Naročje mlado vriskne od plamteče vneme, saj življenja in smrti obliči sta ti slični. Roke preprost razpiraš prsteni gospodični, ko iz pesmi vzklije muževna steblika tvoja. Pri branju Balantičeve zbirke me je najbolj presenetilo, kako ostro se prve pesmi v zbirki razlikujejo od zadnjih. Pesnik najprej opazuje in reflektira. Uvodoma srečamo kratke impresije, ker podobe nudijo jasno miselno in čustveno schemo. Zatem sledijo pesmi v sklopu Daj me k ustom, ki so polne erotike in ekstaze. V naslednjih sklopih se zbirka začne temniti. Mnogo več je govora o krivdi, grehu, obupu in odpuščanju. Tudi kadar je govora o smrti, ki je morda najbolj jasna stalnica muževne steblike, sem občutil, da se odnos do nje spremeni od videnja smrti kot pokoj, preko njenega usporejanja z ljubeznijo do zadnjega sklopa, kjer srečamo čisto krščansko perspektivo in o njej premišljujemo v odnosu do verskih resnic o ustajenju. Zadnje velja predvsem za sonetni venec ob zaključku zbirke. Dobil sem celo vtis, da se venec neposredno nanaša na Balantičeve prve pesmi in da se pesnik od njih ograjuje. V sedmem sonetu iz venca pravi: Ona in nikoli se ne prebudita, spet rdeči greh in smrtonosni dan. Ah, da, moj Bog, rad vse trpim menjave, živim naj reven ali pa brez truda, samo najdobri bom kot tvoja gruda. Ti verzi nosijo čisto drugačen naboj, kot ga srečamo v Zubljih nad prepadom, kjer beremo: Glej, zublje usti mava v bežni lasti, samo ta hip brsteči sta telesi, pripravljeni na divji smeh propasti. Mislim, da ne gre samo za malenkostno različne poudarke, ampak za resen premik v toku zbirke. Težko je brati verze iz venca, ne da bi pri tem vzpostavili razdaljo do nekaterih pesmi v prvih sklopih. Čutiti je, da kaže Balantič dva obraza. Eden je razposajen in ekstatičen, drugi je bolj resen in duhoven. Konflikt med pogledoma je lahko uganka le na prvi pogled. Še več, ta razdalja, ki jo človek lahko razvije do sebe, je bila eden tistih vidikov zbirke, ki sem jih lahko razumel najbolj osebno. Pogosto se mi dogaja, da se ozrem v svojo preteklost in čutim ravno to, da sem tako drugačen, kot sem bil, da se ne prepoznam več. Verjamem, da se to dogaja vsakemu, vsaj v nekaterih fazah mladosti. Zamišljam si, da 20-letni France Balantič pri tem ni bil nič drugačen. Vendar naj stopim korak nazaj. Ne želim si dovoliti, da bi iz tako bežnih premislekov preveč sklepal. Seveda ni nujno, da je šlo za osebne spremembe, ki so se dogajale skozi čas. Možna je tudi razlaga, da je France enostavno čutil v sebi dve nasprotujoči si perspektivi, obe vredni pesnjenja. Ne glede na morebitni razlog pa ostaja dejstvo, da sta v muževni stebliki dva pogleda, za katera se zdi, da se med seboj ukinjata, pa se nekako ne. Zdi se, da ne bi mogla sobivati, pa jo Balantič vseeno obravnava s podobnimi metaforami in jezikom. Poezija in umetnost nasplošno preneseta ta konflikt. Uokvirjata,
vendar pri tem dovoljujeta mnogoterost podob, vprašanj, odgovorov, misli in intuicij. Tako je tudi pri branju poezije. Bralce vedno znova razveseljuje in nagovarja, da se lahko prepoznajo v nečem, kar je tuje njihovi osebi. Bistveno je, da se umestimo v konkretno ponujeno okoliščino in konkretno ponujeno občutje. Kaj to pomeni za Balantičevo poezijo? Najprej morda to, da se lahko s takšnim razumevanjem približam različnim registrom, ki jih v knjigi srečam. Za interpretacijo zbirke ni potrebno najti enotnega ključa. Dopolnjevanje pesmi se zgodi, ker jih berem skupaj in ne, ker bi jih družila skupna perspektiva. Iskanje enotnosti med pesmimi na podlagi koncepta bi muževnost obliko le ošibilo. Da Balantičeva poezija ostane izraz njegovega notranjega doživljanja in mi samo omogoča, da se z njim poistovetim ali ne, prinaša še nekaj drugih posledic. Prva je, da njegova zbirka ne more vzpostavljati nikakršne zgodovinske resnice. Ne more utrjevati ne takšne, ne drugačne naracije dogodkov, saj gre za koncept, ki je nasproten. Takšno branje bi bralca zopet samo oddaljilo od bistva. Pesmi v zbirki ne tematizirajo družbe in ne izzivajo spremembo njej. Nagovarjajo osebne želje, čustva in vero. Če jih želim pravilno vrednotiti, si moram dovoliti gledati skozi ponuljeno lečo. To me vodi do naslednje posledice razumevanja, da je Balantičeva poezija predvsem osebna. Balantičeve pesmi meni in drugim ne predstavljajo nobene obveze. Nič ne pomaga, če kdo govori, da bi Balantiča morali brati. Lahko ga samo beremo. Pesem se mi ne more usiliti, ampak se mi lahko samo predstavlja kot možnost. Šele ta možnost mi omogoča, da lahko pristopim k poeziji z odprtim srcem. Šele tedaj, šele iz čisto osebnega nagovora, lahko zares začutim, da je to življenje, da je ta muževnost v meni kljub konfliktom in razdaljam lahko podobnja njegovi. Hrepenim po telesu prekritim z rožami, pa ne bodo divje ali premišljeno vsajene. Zaman se mi zdi čakati, da bo od mene ostalo samo še truplo. Vem, da so to mislile dekleta, ki še ni zares stopilo v življenje. Nekaj preizkušim sem prestala, z nekaterimi se še borim, ampak ničesar nisem naredila, da bi si lahko zaslužila cvetje. Kaj naj storim, da si bom lahko zaslužila rast dišečih pogankov? Hočem cvetje, a zato potrebujem gorečno dušo. Kaj, če je ne premorem? Kaj, če je moja duša le mlačna in ne bo nikoli dovolj, da bi lahko z njo zmagoslavno dosegla velike podvige? Potrebna je pomlad, ki bo predramila sramežljiva semena in pretakanje krvi, ki bo toploto, ogenj prilivala po telesu. Naj se mi strast zasidra v glavi. Naj se strastjo tako spoprijateljim, da bom z njo eno. Zaenkrat lahko krivim zimo, da ni prijazno okolje za rast. Prej sem lahko krivila poletje, ker je takrat čas za počitek. Ne vem, od česa sem se morala spočiti, če sem iskrena. Ne spomnim se. Joj, zmanjkalo mi je izgovorov. Sramota. Zima me je sicer že dolgo razgreblja. Tega pa ne bom več dolgo trpela. Odločena sem. Spomladi bom rodovitna. Razumeti moram, kaj vse je treba narediti, da bodo iz mene kalile cvetlice, da bo moje telo prekrito z njimi in sem lahko končno spet pogledala v ogledalo. Zaenkrat vidim samo telo. Nič več in nič manj kot to, kar je. Lahko je lepo, na trenutke je lahko grše, ampak je samo telo. Telo brez duše, čeprav je živo, je samo truplo. Nočem živeti v truplu in nočem biti truplo predčasno. Nekaj moram narediti iz sebe. Ovrednotiti moram življenje in se s tem ne smem šparati. Vem, nikoli ne bom na nivoju velikih oseb, ki ima od vseh strani kipijo plameni, ki so svojo dušo širijo toliko dobrega, da se še drugi ozirajo za njimi.
O, njihova koža verjetno sploh nima več prostora za nove rože. Ampak lahko se potrudim, da bom ravno prav topla, da bom lahko dobroto širila vsaj najbližjim. Ali mednje štejem tudi jaz? Kaj sem pravzaprav zgubila? Kaj sem se nisem pravzaprav zgubila, ker sem preveč zazrta vase? Kaj pa sem toliko časa gledala v sebi? Komu na čas sem toliko bulila, da nisem na koncu ničesar videla? Saj ne morem biti prazna. Vem, da je nekaj v meni. Vem, da sem več kot le meso. Pisanje je nekoč pomagalo, mogoče bi lahko tudi zdaj. Tem mi skoraj ni nikoli zmanjkalo, problem so bile besede. Te so kar izginjale. Ampak to ni važno. Trenutno je pomembno, da sem se sploh spominjala na pisanje. Napisala bom pismo ali dve. S prijateljico sem že dolgo nisem slišala in vedno težje postaja ostati v stiku. Mogoče nam bo tokrat uspelo, mogoče pa nam ni namenjeno. Sedaj, ko sem začela gledati okoli sebe, opažam, koliko priložnosti se mi pojavljajo tudi sredi zime. Da, priložnosti. Morala bi reči izgubljene, ker mi dvomi zatemnijo pogled in me ustavijo. Priložnosti tako ostanejo neizkoriščene. Joj, lahko bi napisala knjigo ali dve o vseh dvomih, ki nenehno nastajajo in rastejo v meni. Zima ne zgleda, da bi kaj kmalu nameravala popustiti. Mogoče pa moram sama oditi v pomlad. Mogoče lahko že zdaj grem na polje, med divje rože, da se mogoče srečava sred poti, pod soncem, ki se bo počasi ogrevalo. Kmalu bom pripravljena. Kmalu bom začutila prve poganke. Že stopam. Z vsakim korakom je toplejše. Lica se mi rdečijo in tokrat ne zaradi mraza. Ne, lička imam končno rdeča, ker sem nehala vdano čakati. Smehljam se, ker v daljavi lahko že vidim, kako se ptice vračajo iz toplejših krajev. Ne oziram se na to, da sem že dolgo brez kondicije, začnem teči, ker je bila hoja že prepočasna. Daljava se bliža. Ni važno, če se tempo kmalu umiri in lahko samo hodim. Zdaj sem dovolj segreta, da se plamen v meni ne more več ugasniti. Zdaj sem pripravljena. Ne bom se ozirala nazaj, ne bom dvomila. Karkoli bom naredila, bo že v redu. Ne bom čakala na pomlad. Jaz bom. Francetovo poezijo sem se prvič srečal v gimnaziji. Spomnim se pesmi Zasuta usta, v njej podobe pokopališča in rumene trte, popis mrzlega večera in mokratih krajev, vsem v grobovih s pečim dušem na vljub. Občutil sem, kako pomembno mu je ustvariti atmosfero, vanjo nesti pokrajine in figure, ter vsem skupaj povedati nekaj čim bolj življenjskega. Ko sem nedavno vzel v roke Balantičevo muževno stebliko, sem opazil, da so ga še posebej navdihovali, včasih pa tudi mučili prizori izgube, minevanja, ljubezni, doma, pa seveda smrti, ki jo je pogosto celo osebno nagovarjal. Vsem naštetom je govoril tako, da je omenjal letne čase, solze in kri, sončne žarke in nebo, otroka in berača, naravo in mati, srce in ogen, pa zemljo in njena čudesa. Ker tudi sam pesnim sem večkrat pomislil, da so tudi moje začetke zaznamovale iste podobe, včasih celo iste besede in motivi. V resnici pa me te podobe niso nikoli zapustile, čeprav so se v moj lastni jezik začelo pisovati na vedno nove načine, skozi nove rabe in kompozicije besed, ki me kot otroka 21. stoletja bolj nagovarjajo. To, da misli o ljubezni, o smrti, o času in minevanju, hrupu in molku, te misli ostajajo in naprej usmerjajo moje pisanje, pa nasploh moje mišljenje in čutenje sveta. Zato se ob branju Balantiča znova spominjam, da se lahko še tako izgubljam v podrobnostih česarkoli. A moram slej ko prej priplavati nazaj na površje ali na dno največjih evidenc o svojem življenju in o življenju drugih.
Pred časom sem pisal odziv ob izidu knjige poezije Afanasija Feta, ruskega realista, ki je prav tako izšla pri založbi Družina. Takrat sem opazil, da je Fet poln občudovanja narave, obenem pa v njej odkriva narative, ki govorijo tudi o človeku, o njegovem izvoru, smrti in življenjskih kontrastih. Včasih vseeno pa na skrivnosti življenja ne ponuja odgovorov, pač pa bralca tej skrivnosti približuje, ga nekako sili v lastno spraševanje. Rekel bi, da za Balantiča velja nekaj podobnega. Kljub energičnosti, ki je lahko prisotna v njegovih pesmih, pravzaprav pogosto, ga doživljam kot izrazito meditativnega pesnika, nekoga, ki me ob branju obrača stran od okoliščin mojega zasebnega življenja in me vrača k kontemplaciji emocij, ki sicer niso nič manj osebne, a so obenem tako univerzalne, da so nam nekako vsem skupne. Ko piše, se postavi v središče doživljanja in izreka, kar doživlja in kar motri. Povsem čisto, povsem preprosto. Pogosto s pridihom bolečine, grenkobe, a tudi upanja in zaupanja. Poezija nam je dragocena, ker lahko nas spodbuja zelo temeljne premisleke na način, da jih tudi čutno doživljamo. Premisleke, ki so stalno pred našimi očmi, a jih ne uspemo zbistriti v jasne podobe. Branje Balantičevih pesmi me spominja, da so odnos do lepote in bolečine, do narave in sočloveka prepogosto stvar prostega časa, nekaj sekundarnega, za kar si vse težje vzamemo čas v naših življenjih, vpetih v čas, ki spodbuja hiter in produktiven ritem, ter nas zasuva s preobiljem informacij, potrošnje in storitev. Včasih ni veliko časa za postanek. Zato doživljam tudi Balantiča, ko ga berem, kot enega izmed glasnikov tega videnja sveta, ki ga sam pogosto prezrem. Studencev močnih, čistih sem željan. Rad bi napil se iz sončnega korita in rad bi, da bi bila luč razlita čez vse, kot ajdov hleb črnoravan. Povsod pridelek moj je posejan, kjer z roko brodim po valovih žita. O, naj nikoli se ne prebudita spet rdeči greh in smrtonosni dan. Ah da, moj Bog, rad vse trpim menjave. Živim naj revan ali pa brez truda, samo naj dobri bom kot tvoja gruda. Naj pestujem kot deklice glavo, tvoj mir. In kot samotno naj drevo, potapljam v dobre zemlje se vonjave.